Spoštovani Oliver Dič, spoštovani župan občine Slovenske Konjice, gospod Darko Ratajc, spoštovani župan Biograda na Moru, gospod Ivan Knez, spoštovani predsednik Športne zveze Slovenske Konjice, Anton Noner, spoštovani predsednik Lions kluba Slovenske Konjice, Emil Martinšek. Dragi vsi, dragi otroci, učiteljice, prijatelji Oliverja Diča, hvala vam, da ste se v tako velikem številu odzvali, da danes Oliju in Carlitos izrečemo en lep pozdrav. In da bomo lahko to naredili, jo bom oba povabil tukaj sem na oder. Oli, Carlitos, dobrodošla, en velik aplavz za oba. Oliver, odpravljaš se na pot okoli sveta. Kakšne misli so danes s tabo in kakšne misli lahko deliš z nami? Ja, najprej lepo pozdrav vsem skupaj. Hvala, ker ste prišli, kljub temu, da je dopoldanska ura. V bistvu vesel sem zopet, grem tja, grem v tisto cono, v kateri uživam. To je način življenja, v katerem je najlepše, sem svoboden. Drugač pa se še vedno z nekim težkim srcem odpravim iz Konjic, zato ker je še vedno to mesto, ki ga imam rad. Še en aplavz. Oliju sem rekel, če bo kdaj ne bo mogel, bomo malo počakali. V glavnem ja, poslavljam se od ljudi, ki jih imam rad in to 3-4 leta je dolga doba. Čeprav uživam v tem, kar bom počel, mi je pa še vedno hudo, ker ne bom nekaj ljudi videl. Tako, ja. Hvala, Oli. Hvala. Eno pesem smo ti pripravili, ki bo verjetno povedala to, kar čutiš, to, kar misliš. Prosim, če lahko zavrtimo. Zeleno deželo. Tudi konjiški župan, Darko Ratajc, ki ga prosim, da se nam pridruži tukaj na odru. In da pozdravi Oliverja na njegovi poti okoli sveta. Darko, izvoli. Hvala lepa, lep pozdrav. Vsaka najdaljša pot se začne s prvim korakom. Na poti ni pomemben samo cilj, ampak je pomembna pot. Oli, ta pot pa dolga, 30 tisoč kilometrov. Torej, mi si težko predstavljamo te dimenzije, ampak toliko to je. Svoje imeno občine Slovenske Konjice, 15 tisoč občanov, ki tukaj živi, ti želim veliko lepih doživeti na poti. Predvsem ti želim tudi to, da bi varno potoval, da bi se čez 3-4 leta vrnil zdrav. Mi smo ponosni na te, bili smo ponosni tudi takrat, ko si hodil čez Ameriko, pa ono Ameriko, torej vse to smo bili ponosni. In veselim se dneva, ko boš prišel nazaj, ko te bomo zopet lahko pozdravili teh naših prelepih čudovitih Slovenskih Konjicah. Torej, Oli, vse lepo. Pošli na kako sliko po poti, tako da bomo videli, kaj se kaj dogaja. Ne?
da bomo spoznali, kako lepem kraju živimo, kako lepi države živimo. Marsikaj boš ti videl tudi po tej vodi. Torej, tule ti predajam zastavo, tako da boš lahko se malo pokazal z njo. In kot pravim, srečno pot in vse dobro na poti. Najprej hvala lepa, gospod župan, za te spodbudne besede, lepe besede. Mislim, da lepšega darila ne mogu dobiti, ko ni še zastave, nekaj kamp je nazraje. Hvala lepa, gospod župan, prosim, da kar ostanete tukaj z nami. Na odr vabim predsednika Športne zveze Slovenske Konjice Antona Nonarja, sicer tudi organizatorja konjiškega maratona, katerega ponosen ambasador je tudi tole vsa ta leta. Toni, prosim, da spregovoriš nekaj besed z nami. Pozdravljeni vsi skupaj, lep, čudovit dan je ovaj. Pred tabo kar nekaj let. Včasih se sprašujemo, a ni to vse skupaj malo čudno, ma tonca, ne? Jaz se pa sprašujem, kaj je lepše, živeti sanje ali sanjati življenje? Ti si se odločil, da bo živel sanje. Jaz si želim, da se hitro vrneš na nas, tudi kot ambasador, približno če 4 leta te pričakujemo. Več kot 30 tisoč kilometrov, več kot 30 držav, 4 kontinente, približno 4 leta, ko je pred župan govoril, si težko predstavljamo teh 30 tisoč kilometrov, 714 maratonov, pravih maratonov je to. Torej, vsak drugi dan boš naredil svoj maraton, maraton življenja. Pošli slike, z veseljem te bomo gledali. Pred tabo so tudi veliko, je pred tabo tudi veliko otrok, ki tudi sanjajo stvari in si tudi na nek način svet. Mi smo ponosni na te in če ne prej, pa če 4 leta. Oziroma še prej, za 1. maja v Biogradu. Hvala lepa. Pozdravi Olivera na njegovi poti in tudi povej, kam prihaja. Ivan, izvoli. Hvala, dobar dan svima. Evo, pozdrav Oliver, prije svega gradonačelniku, predsjedniku, sportskih zajednice, Tadeju koji je sve manje više ovo organizira. Pozdrav svima vama građanima, mi našeg Olivera, nije samo vaš, on je naš. Hvala lipa. Hvala lipa, Ivan. En komad prijateljstva med Slovenijo in Hrvaško, Dalmacijo. Ti si nam Slovenac, čas se narodi si dom, prijatelju naj Slovenac, dobro nam došla na moru. Prijatelja da posjetim
Zagreb, Karlovac, do nakladne stanice, po star cesti. Plitvice, Gračac, Klin, pa Svin. Kesijante, Krku stara, i doli ribe, kaj. Kesi, majstor s mora, evo me tu, na trak nazaj. Ti, Svine Slovenac, ja se ovdje svilo, prijatelj moj Slovenac, dobro mi došao na moru. Prijateljstva občine Biograd na moru za štirimi prijateljskimi občinami iz Slovenije, to je občina Slovenske Konjice, odkoder odhaja na pot danes do občine Žalec, potem naprej do Radelj ob Dravi, Moravskih Toplic in 30. aprila bo prišel v Biograd na moru, kjer poteka tradicionalni slovenski vikend, ki ga občina Biograd na moru tudi v sodelovanju z prijateljskimi mesti iz Slovenskih Konjic organizira že kar nekaj let. Oliver je takrat, ko je bil v Sloveniji, vedno z veseljem šel tja, tam smo doživeli kar nekaj nepozabnih trenutkov in to je bil tudi razlog, da smo že lansko leto, ko smo se z gospodom županom in njegovo ekipo srečali v Ljubljani, načrtovali, da bo to pot dejansko začel tako, da bo vmes postal tudi v Biograd na moru. Jaz bi na odr povabil še predsednika Lions kluba Slovenske Konjice, gospoda Emila Martinška. En aplavz za njega. Organizacije, s katero z Oliverjem že vrsto let sodelujemo in bi prosil tudi Emil tebe, da deliš nekaj misli z nami in z Oliverjem. Izvoli. Hvala. Najprej vsem skupaj lep pozdrav na ta lep pomladanski dan. Mislim, da bolje lepšega dneva si za tvoj odhod nisi mogel izbrati, poleg tega pa te je pričakala tako velika skupina ljudi iz Konjic. Slovenija je imela v preteklosti že mnogo svetovnih popotnikov. Nedvomno je, da Oli spada v to skupino, se uvršča med tiste, ki so Slovenijo in slovensko ime ponesli definitivno tudi v svet. Pri tem pa je potrebno povedati, da Oli ni le popotnik. Oli je tudi velik humanitarec. Spomniti je potrebno, Oli, kaj si naredil z dresom Luke Dončiče, ki si ga prinesel v Slovenske Konjice. S pomočjo Lions kluba smo ustanovili fundacijo za mlade športne upe in namenili že več kot 25.000 evrov in to akcijo bomo peljali še naprej v tvojem imenu, zato hvala ti. In ko smo slišali za tvoj novi podvig, smo se vsi člani enotno odločili, da te na tej poti podpremo, da ti pomagamo poiskati tudi finančne vire, da te bomo spremljali na poti in na tej poti ti želimo veliko užitkov, veliko dobrih misli in kot je rekel župan, deli svoje korake z nami, mi pa bomo v vsakem trenutku s tabo. Vse dobro, Oli, in srečno! Hvala lepa vsem. Jaz bi v tem zadnjem komadu, ker bo povedal kar nekaj, s tem, da bo še kar nekaj tisoč mil dodal. Vas prosim vse otroke, vse, ki ste prišli, da se pridružite tukaj na odru z Oliverjem, da naredimo eno fotografijo skupaj, potem pa bo Oliver še 20 minut, pol ure tukaj z nami, da se bo lahko poslovil prav vsakem, od prav vsakega od vas. Tako da hvala Oliver še enkrat, hvala vsem, ki ste prišli, srečno, Oli Walker in Carlitos. I'm gonna be the man who's even to you.
Nič, zdaj pa gremo po svet. Včasih se korak ustavi.